v nedeljo, 3. junija, odločamo o tem, v kakšni družbi želimo živeti v 21. stoletju. Ali bo Slovenija še vedno socialna država? Bomo k zdravniku hodili zdravstveno ali z bančno kartico? Ali bomo država, ki bo spoštovala delavske, ženske in nasploh človekove pravice? Bomo država, ki bo razprodala svoje premoženje ali bomo ohranili svojo suverenost? In konec koncev odločamo se o tem, ali bomo postali družba, ki bo prednjačila v svetu o tem, da bomo iskali alternativo kapitalizmu. Alternativo, ki bo boljša do ljudi, okolja in živali. Vaš glas je tisti, ki bo o tem odločil. Podprite Levico.